samooskrba. Ali ste za ustanovitev zadrug, ki bi organizirale, da pride v Sloveniji narejena hrana tudi do slovenskih uporabnikov? Da, sem za ustanovitev zadrug. Zadruge pripomorejo k temu, da mali podjetniki in vsi ostali se lahko združujejo in so tako bolj konkurenčni na trgu. Da, vendar ne vem, če so ravno zadruge najboljša izbira za to. Da, smo za samooskrbo v SAB-u, a sam menim, da dodatno ustanavljanje zadrug ni potrebno. Ja, krepitev zadružništva je absolutno prvi korak proti samooskrbi. Ja, hrana slovenskih proizvajalcev mora priti na slovenske mize. Spodbude je to zadruga ali kakšna druga oblika, pa bojo tudi kmete in kmetovalce motivirale za pridelavo in prodajo na domačem trgu. Da, podpiramo združevanje kmetov v različne zadruge kot njihov skupen nastop na trgu. Podpiramo tudi ustanovitev lokalnih tržnic za vseh 212 občin, ki jih imamo v Sloveniji. Da, prav gotovo si želim, da bi vse šole, vrtci, vojska in vse ostale inštitucije uporabljali domačo hrano. Da, nasplošno sem za ustanavljanje zadrug. Sicer menim, da so druge bolj pomembne zadruge, ampak tudi ta je pomembna. Hkrati pa nek informacijski sistem tule definitivno pripomore. Ja, podpiram to idejo, vendar je pa potrebno vedeti, da se morajo zadruge ustanoviti na pobudo tistih posameznikov, ki vidijo svojo poslovno priložnost in ne, da jih nekdo od zunaj ustanovi, ker potem ne more opraviti svojega poslanstva. Da, to je nujno v današnjih razmerah in kaže se že dobra praksa. Tudi sam imam doma samooskrbno farmo in jo pridno obdelujem.